iz lenobnega dopoldneva se je dan spremenil v lačen čas za južno. Tako da bomo kar v izi začeli južno delati, a no? Okay. Neki zakladi so vode. Ali lahko dobila še špagetek, za špalačno, ali samo špagetek. Zdaj se je bil spet shopping dan, smo šli pa kašmičke. Zdaj pa gobo na brezi, se pa ne zgodi to pogosto. That's amazing. A veš, kaj na Finskem grejo lahko še sprehod za pešce, samo moški. So šli zihar z grabljami čez asfalt, ko so delali ta pločnik. Bogi deve, že niso seznanjeni z valarje. Kaj pa še žvela, ne? Ko moš ten vaj ne prid kar po lojtra. Najprej smislim, da nam pač ni šten, ki ni dostopa do zgornjih vrat, ampak ne, vsi so lojtra zraven. To stari. Mogoče pa Finci zlahne poznajo matere. Matere. Tudi sam oče z ščerkico lahko po pločniku hodi. Po tem pločniku lahko sam mi dva hodva, noben drug z naše familije. Čez relfi. Did you mean? Selfie? Kaj sta dva modela? Kaj ima manjka telo, stari, sam noge. Honey, I'm home. Wait, I'm not even married yet. Borovničke, borovničke. Oh, ne, naj padla. Shit, tri so padle. Oh, fuj, kaj žajfa. Oh, fuj, Emma. What is you doing, brother? You is up stupid. Oh, ne, še 200 padle. Ma kaj so? Dej, shut up. Stop. Get out. Water, get out. Slovenci imamo ful večje lukne v kastrolcah od sadja. Tako da ja, Slovenci smo bolj Finci. A boš pol. Mokre so. And back at... Ma dej, pet, no, kaj mi uhajaš?